Dobrodošli na Bodyscan meditaciji v izvedbi projekta MF Helpline Društva študentov medicine Slovenije. Sledeča meditacija se običajno izvaja v ležečem položaju. Če vam med njo preveč sili na spanec ali pa zaspite, se lahko raje namestite v polsedeči položaj. Ko smo nameščeni, zapremo oči in pozornost usmerimo na občutke dihanja v trebuhu. Pozornost naj bo lahkotna, prijazna, ni se treba napenjati ali zelo koncentrirati. Čutimo vdih in izdih ter vse premike trebuha ob tem. Dihamo sproščeno in mirno. In počasi, ko se počutimo pripravljene, prestavimo svojo pozornost na stopala. Iščemo in opazujemo kakršnekoli občutke na področju stopal, del stopal, ki je v stiku s podlago, zgornja površina stopal in tudi gleženjski sklep. Potipamo v celotni predel svojih stopal, s prijazno pozornostjo in opazujemo, kaj je tam. Svojo pozornost počasi dvignemo iz stopal na goleni, sprednja stran, zadnji mišičasti del, celoten obseg goleni, koža in navzgor v kolenski sklep. Opazujemo občutke topline, dotika, hladu. Če ne občutimo ničesar, pa smo le radovedni, kaj pravzaprav pomeni čutiti nič. Ne ustvarjamo nobenih občutkov, niti ne želimo spreminjati obstoječih. Ne, radovedno opazujemo goleni in kolenski sklep. Počasi se preko kolen pomaknemo na stegna, sprehodimo svojo pozornost po stegnih, kvadricepsih, zadnjem delu stegen, opazimo dele, ki se stikajo s podlago, stolom, posteljo, mogoče odejo in mirno opazujemo. Če v katerikoli točki meditacije pride iz drugega dela telesa kakšen intenzivnejši občutek, trzljaj, špikanje, bolečina, za trenutek pustimo svojo pozornost na njemu in, ko se počutimo dovolj udobno, se vrnemo na občutke v stegnih. Ničesar ne delamo na silo. Če je kakšen občutek v drugem delu telesa preveč intenziven, ostanemo na njemu in ga opazujemo, dokler ne izzveni. Iz stegen se preko bokov pomaknemo na spodnji del hrbta. Začutimo pritisk hrbtenice v podlago, napetost ali sproščenost v tem delu telesa, ki je čez dan zelo obremenjen. Prijazno opazujemo, kaj je tam in ničesar ne označimo za slabo ali nepotrebno. Le opazujemo. Svojo pozornost začnemo dvigati vretence po vretence do zgornjega dela hrbta in področja lopatic in začutimo hrbet kot celoto.
Če nam kadarkoli med meditacijo misli uidejo, obsojanja, ideje, razmišljanje o drugih rečeh, ko to opazimo, se mirno vrnemo na občutke hrbtu. Počasi prestavimo pozornost na trebuh. Čutimo čutke dihanja, napetosti, temperature, občutke dotika oblačil. Pozorni smo tudi na kakršnekoli notranje občutke. Zvijanje, sproščenost, toplina, peristaltika. Morda vpliv dihanja na vse to. Ohranjamo radovedno pozornost na temu delu telesa. Iz trebuha se pomikamo navzgor v prsni koš. Čutimo, kako se z dihanjem spreminja ta del našega telesa. Del, ki ščiti izjemno pomemben sistem cirkulacije, respiracije. Sistem, ki nam omogoča življenje, šport, energijo. Prijazno in mirno opazujemo kakršnekoli trenutne senzacije na prsnem košu. Izogibamo se oznakam občutkov kot dobre, slabe, potrebne, nepotrebne. Opazujemo kot znanstvenik, mirno in nepristransko. Z prsnega koša se po obeh straneh dvignemo na rame. Pozornost prestavimo na del telesa, ki je mnogokrat pod napetostjo. Pazujemo občutke na ramah, okoli ram. In se pomaknemo navzdol preko zgornjega dela rok, nadlakti, komolc, podlakti, do dlani. Začutimo prste, položaj prstov, prostor, praznino med prsti in naposled celotno zgornjo ekstremiteto. Svojo pozornostjo počivamo na naših rokah in na vseh občutkih, ki so tam. Pustimo, da naša pozornost odide iz rok v naš vrat, navzgor preko vratu do obraza. Čutimo kožo obraza, ustnice. Mogoče opazimo, da imajo ustnice zunanji in notranji del. Nos, občutke potovanja zraka mimo nosnic. Občutke okoli oči in v očeh samih. Karkoli najdemo ali ne najdemo, vse je super. Nobene potrebe ni, da spreminjamo ta trenutek ali karkoli, kar vsebuje.
Iz obraza premaknemo svojo pozornost na skalp, zgornji del skalpa, zadnji del, ki je najbrž v stiku s podlago, in iz zadnjega dela na ušesa, zunanji del ušes, notranji del ušes in naposled na celotno glavo skupaj. Čutimo svojo glavo, usta, nos, oči, lica, skalp, ušesa in pustimo občutke, da so, kot so v tem trenutku. In ko smo pripravljeni, spustimo kakršnokoli zavestno kontrolo pozornosti in pustimo, da odplava kamorkoli želi. Nekaj sekund ležimo v tišini in miru. Zaključujemo z meditacijo. Ko boste pripravljeni, odprite oči, se raztegnite in končajte.